V mesecu juliju je sedež pokrajinskega odbora Demokratične stranke upokojencev Slovenije Ptuj Urmož bil preseljen iz Ptuja v Urmož, kjer je v ponedeljek potekala tudi prva seja pokrajinskega odbora. Nova lokacija se nahaja v ulici Doktorja Hrovata. Predsednik odbora Emil Kumer nam je povedal, da je bila odločitev v sedežu sprejeta že ob ustanovitvi odbora. Ta odločitev pomeni novo lokacijo, nove ljudi, nove ideje, nove moči, mogoče več energije v spodnem Podravju. Se mi zdi, drugo pa nič. Kako pa bi lahko vaš odbor predstavili našim poslušalcem? Morda tudi koliko občinskih odborov združuje? Ja, Desus je geografsko razdelil Slovenijo na 10 regij oziroma pokrajin. Ena izmed teh pokrajin je spodnje Podravje oziroma Ptuj Ormož. Naša pokrajina, se pravi Spodnje Podravje, je sestavljena iz 19 občin. Od teh 19 občin je 10 občin sestavni del Desusa, se pravi, da imajo organizirane občinske odbore. Nažalost pa v 9 občinah nimamo organizirane stranke Desus, se pravi, da občinski sveti nimajo v svoji sestavi občinskih svetnikov iz stranke Desus. Nažalost je teh 9 občin, se pravi, to so Cirkulane, Destrnik, Dornava, Juršinci, Podlehnik, Sveti Tomaž, Trnovska vas, Zavrč in Žetale. To bomo zdaj v tem novem mandatu poskušali animirati in organizirati te občinske odbore Desusa, da bomo lahko tudi v teh občinah potem zastopali to najbolj ranljivo skupino državljanov, občanov, se pravi upokojence. Kako pa je s številom članov pokrajinskega odbora Demokratične stranke upokojencev? To število članov običajno varira. Trenutno po naših podatkih imamo v pokrajinskem odboru med 3500 in 4000 člani Desusa. V ponedeljek ste imeli v Ormožu prvo sejo. Če nam morda zaupate, gospod Emil Kumer, o čem pa je bilo govora na seji? Sprejeli smo statutarna pravila pokrajinskega odbora, izvolili nadzorni odbor in imeli klasično točko razno, na kateri so vsi predsedniki občinskih odborov podali svoja poročila, mnenja, trenutno situacijo, težave v svojih občinah in mi smo imeli tudi na prvi seji generalnega sekretarja stranke Desus iz Ljubljane in je tudi on nam dal, bom rekel, neko podporo oziroma elan za boljše delovanje. Sami ste, gospod Emil Kumer, na novo izvoljeni predsednik. Zakaj pa ste se odločili, da kandidirate na to funkcijo? Po pravici povedano, pravzaprav niti ne vem. Prijatelji so me nagovarjali, prosili, rotili, da naj se vendar vključim nekje v neko politično stranko in potem sem nekega dneva poslušal poročila in videl Iva Vajgla, kako je povedal, da je zjutraj, ko se je bril in ko se je gledal v ogledalo, je ugotovil po sliki, da je pravzaprav edina njegova stranka Desus. In tako sem jaz tudi rekel, da je najboljše glede na moje jutranje britje, se tudi sam vključim v Desus. In tako sem kot stari Ormožanec rekel, ja nič, potem pa gremo se upisati v stranko Desus. Sedaj ste torej že prišli daleč, prevzeli pomembno funkcijo, torej predsednik pokrajinskega odbora Desusa Ptuj Ormož. Kako ste se predstavili vašim članom in kako bi se predstavili tudi širši javnosti, morda tudi ob tem odgovorite na vprašanje, kako dolgo pa delujete že v politiki? Ja, pravzaprav v sami politiki ne delujem dolgo. Sicer sem pa starejša generacija, mlad upokojenec, poln elana in načrtov in sem se želel ta elan oziroma načrte kanalizirati v stranki. Kot sem pa že prej povedal, je to edino lahko stranka Desus. Kakšni pa so vaši načrti, torej v kateri smeri boste delovali? Mislim, da že stranka Desus
se pravi Demokratična stranka upokojencev, že samo ime pove, da stranka mora delovati v skrbi za upokojence. In jasno je, da bomo poskušali združiti čim več upokojencev na vseh nivojih, vaških, mestnih, pokrajinskih, občinskih, da bi imeli čim več članstva, drugače pa se ta naša družba vsakodnevno prehitro stara. Trenutno imamo v Sloveniji 500 tisoč ljudi, ki so starejši od 60 let. Leta 2030 bo ta številka narasla na okrog 35% prebivalstva in verjetno bomo morali že zdaj oziroma takoj narediti nekaj za skrb za starostnike. Normativni okviri v Sloveniji so razmeroma dobri, v praksi bo pa potrebno zelo dosti delati oziroma marsikaj izboljšati. V februarju ali januarju leta 2015 je bila v Sloveniji Roza Kornfeld Mate, ki jo je poslal Svet za človekove pravice v okviru urada Visokega komisarja Združenih narodov za človekove pravice in sicer za starejše. Izjavila je, da v nobeni državi ni opazila, da bi imeli upokojensko stranko, ki bi kotirala razmeroma visoko, kaj šele, da bi bila del vladne koalicije. To se ji zdi zelo dobro, v bistvu pa ona raziskuje, kako se implementirajo zaveze svetovne konference o staranju prebivalstva iz Madrida in trdi, da ko se bo prebivalstvo resno postaralo, bo ekonomsko in socialno breme tako veliko, da ga ne bomo mogli premagovati, če jasno prej ne bomo sprejeli ustreznih ukrepov. Jasno je, da moramo pripraviti potrebno strategijo za starejše. Kot sem že prej rekel, je pa na deklarativni ravni Slovenija kotira zakonsko zelo visoko, ko smo pa v praksi, pregledamo celo stvar, pa ugotovimo, da je Slovenija po skrbi za starejše občane na 29. mestu po tej lojstvici, ki je bila narejena strani Roze Kornfeld, je prva Norveška, druga Švedska in tretja Švica. No in jasno je, da tudi mi na lokalnih nivojih, občinskih nivojih bomo morali storiti vse za to populacijo, ker ona je ugotovila, gospa Roza je ugotovila, da so najbolj ranljive vdove, se pravi gospe pri določenih letih, ki živijo same, odrezane nekje od družbenih dogajanj in od sveta in nimajo v bistvu žive duše, ki bi prišel k njim, da bi ji kaj pomagal, se kaj pogovarjal z njo, se pravi, da bi jo poskušal socializirati. Nekaj problemov, težav upokojencev ste tekom najnega pogovora danes že izpostavili. Je morda kakšna takšna težava, na katero velja še opozoriti? Do sedaj je bila težava sodelovanje med Desusom in ZDUSom. Zdi se mi pa, da zdaj s prihodom novega predsednika ZDUSa, gospoda Donka, so se ti odnosi med Desusom in ZDUSom zelo otoplili in da bosta obe organizaciji, se pravi Desus na politični strani in ZDUS kot civilna iniciativa z roko v roki delali pri poboljšanju zakonodaje za skrb za starejše občane. 88.9 Radio Prlek.